En lep pozdrav vsem skupaj, z Urško danes sva klele, da se bova malo pogovarjala okrog izida nove knjige. Jaz sem Andraž iz Moje čokolade, Urška je avtorica vseh treh knjig, s katero smo delali v bistvu v sodelovanju. Mogoče samo tako za začetek, kdo že iz publike pozna to knjigo ali pa je slišal karkoli v povezavi s tem. Mogoče kakšna roka gor, 1, 2, 1, ok, odlično, super, pa boste pa danes slišali še kakšno besedo več. Cool, bomo tako na easy, proti koncu 41 minut je vse v kompletu. Če bom imel kdorkoli kakršnokoli vprašanje prej, ne dvigne roko, bomo probali to malo interaktivno tudi narediti. Vem, da so te stvari vedno tako zadržane ponavadi, ampak če se komorkoli porodi kakršnokoli vprašanje prej, ne javi. Tako da mogoče začneva čist na začetku. Kdo je Urška in kaj počne? Urška, ja. Jaz pečem, kreiram recepte in jih spravim nekje iz skice do končnega užitnega rezultata. Ustvarjam na blogu, pomagam novim pekom s kakšnimi nasveti in tako. Koliko časa? Pišem knjige. Aktivno nekje od konca 2017. Ok. Kako pa si to znanje, ki je pridobivala, to si se sama vse naučila? Kot otrok, že mama je kuharica in nam je pustila, da smo vedno ustvarjali po kuhinji, poskrbela, da je doma vedno moka, čokolada, pecilni in tako, in nam je pustila proste roke in pol so pojedli karkoli je pač iz tega nastalo. In počasi je rasla strast do peke peciv in se je nadgrajevalo znanje in tako. Samo slaščičarski del ali tudi kuharska? Tudi rada kuham, ampak bolj uživam v sladicah. Ok, kako to? Ker to je ponavadi kar bolj zapleteno. Zato, ker je bolj zapleteno. Ok. A rada drugače tako, ne na recepte, ampak kad doma ustvarjaš stvarmi, se rada držiš točne recepture ali vedno malo? Pomembno je se držati recepture. Okay. Ker potem je to tisti catch, zakaj mi ni uspelo, saj sem dal samo 5 gramov manj. Ne? Ko pa sama ustvarjam, itak ne uspe vse iz prve, pa se potem popravlja, da pride top ven. Hodo. Pravi. A svoje recepture, ki doma ustvarjaš, jih veš na pamet? Ali, ne. Ja. Samo tiste osnove, katerih se držim, drugo imam vse zapisano, ker si ne zapomnim nič. Torej tudi ti odpreš v bistvu knjige receptov? Okay. Zvezkice, vse. Ok, zanimivo. Cool. Kera je pa tvoja najljubša slaščica? Nimam najljubše slaščice. Ko mi pade cuker, mi je vsaka najljubša. Kakšna posebna sestavina ali odpreš hladilnik? Pa? Ma ne. Odvisno, ko se mi je čokolada, so mi najboljše čokoladne in ko mi pa še nekaj bolj svežega, posegam po nekaj bolj, bolj sadno. Okay. Nimam preferenc. Glede na to, da zdaj si v bistvu vse skupaj, torej prva izdaja je bila 50, pa 51 receptov, zdaj 66. Kjer pa največkrat delaš izmed teh slaščic? Ne delam vedno enih in istih sladic. Od tort so največkrat na sporedu Rafaelo in iz nove knjige Malina s solnim cvetom in čokolado. Okay. Drugače pa pri meni vedno nekaj novega, ker dopolnjujem blog in nove ideje in se ne ponavljajo dosti. Ne. Super. Kaj ti je najbolj všeč pri tvojem delu, pa kaj ti je najmanj? Kaj mi je najbolj všeč? Ja. Novi izzivi. V kakšnem smislu? Da si zadam nekaj malo bolj zahtevnega, okay. In kar je meni stresno, ampak jaz ful dobro funkcioniram pod stresom. Okay. Ja, tako da
torej v stilu hitrosti ali zahtevne tehnike? Na zahtevne tehnike, kombinacijo okusov, končnega izgleda. Okay. To mi je top. Pol pa mi je všeč, ki dobivam ogromno sporočil v inbox za nasvete, pomoč pri peki, da mi ljudje zaupajo. In, kaj si se recimo v zadnjem letu naučila? Ali pa kje je recimo trend v slaščicah? A veš kaj, recimo trend letošnjega leta ali pa pri tebi? Kaj letos je drugače od lani? Moderno je zdaj ta francoska... Eklerji? Ja, eklerji, princeske, pitice, porcijske sladice, to je zdaj in se tega pojavlja povsod vedno več takšnih sladic. Kaj pa od tehnike? Torej paljeno testo? Ja, paljeno testo, so musi. A krokenbuš si že kdaj delala? Ne, nisem. Ja. Je pa dejansko so to princeske, zlepljene s karamelo. Bom poskusila, če bi mi stal ta stolp po konci. Ok. Cool. Ja, cool. Zakaj si se odločila za sodelovanje z nami? Zato, ker je koncept Bama mi je ful všeč, sama ideja, približati, bom rekla, nekoliko bolj profesionalne izdelke tudi domačim pekom. Izdelki so kvalitetni in z lahkoto stojim za njimi, da jih pač dejansko tudi sama uporabljam. In se z njimi lepo dela in so ful dobri. A si to poznala že prej? Ne. Ok, torej takrat, ko smo stopili v stik? Tako. Okay. Si sem sprobala? spoznala svet Bam izdelkov, Okay. ja. In si rekla kljukca? Kljukca. Ok, dajmo. Okay. Kjer ti je pa najljubši izdelek? Bam bela čokolada, Okay. kokosov namaz, lešnikov namaz in vsi prelivi. Ok, cool. Ja, A te tudi največkrat pol uporabljaš? ja v mango peku? borovnica in pasionka. Ok. Aj kakšen, ki ga ne maraš? Malina. Zdaj lahko pove. Kaj malina ti je? Prekisla? Čakam ta Novo saržo. Ja, tako. Ok, dobro. Cool. A ima kakšno vprašanje iz publike? Kakorkoli, če se komu kaj porodi, naj dvigne roko, pa bomo probali odgovoriti. Glede na to, da si napisala 3 knjige do zdaj, Ja. kdaj je bila v bistvu ta prva, oziroma kdaj si začela pisati? 3 leta nazaj? Mislim, da 2,5. Okay. Imaš svojo najljubšo? Ja, zadnja. Zadnja ti je najljubša? Ja. Kako to? Zato, ker so sladice notri, ki so meni bolj blizu. Okay. To, s čimer se jaz tudi ukvarjam. Ker sem izpopolnila fotografije, ker je bilo pri prvih knjigah moje prvo fotkanje in sem se kar lovila okoli fotografij. Pri zadnji knjigi je pa to šlo Gladko. bolj gladko in je bilo vse bolj enostavno in tako da ja, zadnja najlepša in Cool. najmanj stresna. Kaj pa v postopku same knjige, torej od ideje do fotografij, do pisanja receptov, Ja. kaj ti do editiranja, pregledovanja 35.000-krat, kaj ti je bilo najtežje? Pregledovanje 35.000-krat. Ok, torej kaj Zato, že ker vse... poznaš vse tekste na pamet in avtomatsko, ko pregleduješ tekst, ga prebereš pravilno, tudi če je kje kaj zatipkano in ne opaziš A si še kaj opazila, da je še napake. kakšen zapis? Ne, Ok. trkam. Zaenkrat vse Zaenkrat štima. nisem opazila napake. Okay. Tako da to mi je bilo najtežje, res. Tolikokrat prebirati eno in isto in iskati, če mogoče kje kaj narobe. Kaj ti je bilo pa najlažje, oziroma v čem si se najbolj počutila? V peki. Ok, kaj si... Ja. Okay. Tako da peka je tisto, kar gre ponavadi najbolj gladko, če rata iz prve. Okay. Kolikrat pa v povprečju si naredila sladico, ali gre v prvo? Vem drugače, da v procesu si tudi skicirala najprej? Ja, jaz si najprej narišem, pobarvam z barvicami, plasti, napišem, kaj
naj bi to bilo in potem spišem še recept in med samo fazo peke popravljam količine, naprimer, ne vem, ne bo uspelo iz prve, popravim, prečrtam, spečem še enkrat, odkljukam. Sem pa nekatere delala tudi 4-krat, Okay. da je bilo res top, tudi če so drugi rekli, da je top, meni ni bilo in sem. Top v stilu okusa ali Ja. v stilu izgleda, prereza, fotografije? V stilu okusa sem tako kar kritična sama do sebe in če mi res ni tako dobro, da bi sama, ker drugače ne jem dosti sadic, ki jih sama spečem, rada jem tiste, ki jih spečejo drugi. Če mi ni tako dobro, da bi pojedla celo, jo naredim še enkrat. Okay. Kaj to pomeni v povprečju? 66 receptov, kolikrat je povpreč, kaj enkrat, dvakrat? Ma dobro, nekaj jih je šlo tudi iz prve, bomo rekli 15 mogoče, drugo je bilo vsaj 2-krat. A res? Ja. Torej si najmanj 200-krat zihar pekla? Ja. Okay. In potem fotografije, ki traja, ne, včasih, ne vem, odvisno koliko je fotogenična sladica. Okay. Če lepo zgleda, sem jo pofotkala ful hitro in nekatere so bile lepše v živo kot na fotografijah in tam sem se pol malo namatrala zaujeti tisti pravi. A tudi kaj loviš svetlobo dnevno, ali imaš Ne, nek sem si studio? Ali... kupila profi, luč, vse, Okay. da sem si olajšala delo, ker pri prvih 2 je to bilo lovljenje svetlobe in gledanje vremenskih napovedi in prestavljanje mize in vsega povsod. Tako da zdaj za to zadnjo sem si olajšala, sem si kupila profi opremo in je šlo. Cool. Ja. 200-krat si delala, to ponavadi pomeni kaj, en pladen v bistvu enih stvari. Tako, ja. Kdo je to vse pojedel? Sosedi, tašča, tast, mi doma, moji Okej. starši, Okay. tako se razdeli. Dobro, v redu. Cool. Kaj bi rekla, da je bilo, da se je, kaj je bila glavna razlika recimo med prvo pa drugo knjigo? V prvi knjigi je bilo vse bolj neznano. Okay. Kaj, kako sem si oteževala delo. Ful. Daj mogoče pojasni za tiste, ki si ne znajo tako dobro predstavljati, kaj je to vse, kar moraš narediti. Torej, kako mogoče, če malo popelaš, torej od A do Ž. Aha, torej jaz. Ja, Prvo je izbira okusov in seznam sladic. Potem sledi skiciranje vsake sladice po plasteh, kako bo to naj bi izgledalo, dekoracija. Potem sledi sestavljanje recepta, dejansko narediti sladico, jo dekorirati, pofotkati, upati, da je top, ker jo ne moreš probati, preden jo pofotkaš, ker mora biti izdelek cel. Obdelovanje fotografije. Najtežje bila izbira fotografij, ker sem jih od vsake sladice naredila 300 in je bilo potem treba zbrati 6. Obdelovanje fotk in smiselno in bolj poenostaviti postopek. okay. Ne tako, kot bi si ga napisala pač zase, ampak da je res razumljiv vsakemu. Okay. In da ne spade zapleteno, ampak Okay. da je lahko razumljivo. Glede na to, da smo imeli po temu še lektorja čez, Ja. koliko si zadovoljna z njemu, oziroma koliko je prilagajal tvoj slog? Moram reči, da je bilo ok, mogoče ni vse v mojem slogu, Okay. ampak bistvo je ostalo zajeto enako, tako da je super. Ti je ok. Ja. Cool. Cool. Kaj bi rekla kot najsvetlejšo točko, zdaj, ko si v bistvu smo imeli že celo knjigo, torej zdaj smo že 3-krat dejansko lansirali, torej od A do Ž, speljali cel proces. S čim si najbolj zadovoljna, kaj je ena stvar, ki bi izpostavila, kje imaš notranje zadovoljstvo pri tem? Najbolj sem zadovoljna in ponosna na fotografije, glede na to, da
sem se s tem prvič srečala ravno s knjigami, tako da sem se naučila dosti tega in sem res zadovoljna z izgledom samih sladic. In pa seveda, da so ljudje knjige sprejeli ful lepo, da dobivam fotke, ko spečejo in tako, to mi je najbolj. Kaj te pa največ sprašujejo? Največ iskreno me sprašujejo stvari, ki pišejo v knjigi. Ampak torej ne preberejo ne preberejo dobro. Torej pozorno preberite vsak stavek. Oziroma preberejo samo sestavine in ne preberejo postopka, ker je razloženo zakaj in je že takoj sporočilo, joj, kaj pa je to. Ne? Recimo, kakšen primer? Recimo, kaj je smetana A in smetana B. In potem obrazlagaš Ja. na dolgo in široko, ali rečeš odpri stran 43? Ne, razložim, ampak dam vedeti, da piše tudi v postopku, da je potrebno vedno prej prebrati celoten tekst, da gre potem vse po maslu. A je kakšno specifično vprašanje, ki te največ ljudi sprašuje? Ja. Kaj? Za kateri primer pekača so recepti v knjigi? Dobro. Ampak piše v prvem odstavku. Kaj bi pa rekla, glede na to, da tukaj verjetno iz publike niso glih vsi največji mojstri peke, kaj bi dala recimo sama kot nek nasvet, tako nek glimps nekomu, lahko tudi neki iz knjige ali pa... Nasvet, ko se lotijo peč sladico. Ja, torej nekdo do zdaj je delal sam krofe, zdaj pa bi mogoče še sprobal kaj? Ja, nič, obvezno preberite postopek. In količin sestavin se je treba držati v gram točno. Ni bom dal 5 gramov tega manj in 10 tistega več in bom to moko zamenjal z drugo, ker ne bo cool. V tej novi knjigi je celo zanimivo, da si uporablja recimo za rumenjake ne količino, kar se tiče številk, ampak dejansko gramature. Ja. Torej, koliko gramov rumenjakov uporablja? Tako, pri takih sladicah mora biti res točno razmerje sestavin v gram. Torej, in tudi velikosti jajc se razlikujejo. In ne moreš kar dati celo jajce, velik rumenjak, če ne vem, rabiš 20 gramov rumenjaka, moraš dati 20. Pri princeskah je 75 gramov jajc. 75 gramov jajc. Tako, kar je več kot eno jajce in manj kot 2. Tako da je res potrebno biti točen s količinami in bo bilo vse super, bo ratalo v novo. Kaj pa kakšen nasvet, kaj pol je premalo za 2, pa malo ti ostane, kaj pa pol s tistim ostankom narediš, spečeš še posebej, pa poješ za zajtrk ali? Ali pa se porabi kaj za kakšno kremico. Za zraven. Ja, mislim, ne vem, vaniljeva krema, jaz običajno ostanke jajc, pri vaniljevi kremi pa to je edina stvar, kjer res lahko malo si prilagodiš količine, pa se porabi tudi tiste ostanke. Ja. A imaš sestavine vedno pri roki ali jih kupuješ sproti, ko si narediš? Jih kupujem sproti, ker jaz sem takšna, da moram imeti točen plan, kdaj bom kaj delala, ker če si nakupim na zalogo, meni pol tega zgnije in gre čez rok, tako da moram res sproti in vse po planu delati. Torej zjutraj si narediš plan, greš v trgovino. Tako in samo, ne vem, če imam namen narediti 3 sladice, si nakupim samo za te 3 sladice. In ko jih rešim, grem spet razen namazi, čokolade, to pa je na zalogo, ker ostane in ja. In mora biti na zalogi. Tako, če ne drugo za našlico. Kakšni načrti za prihodnost, kaj zdaj naprej? 4. knjiga, kakšni tečaji v živo, kako razmišljaš? Glede na to, da se kulinarika in slaščičarstvo samo zadnja leta razvija tako hitro in prihajajo skozi neki novi trendi in novi stili sladic,
Nikoli ne reci nikoli, da ne bo bila še četrta. Imam namen tudi, ko bom odprla delavnico slaščičarsko, imeti kakšne tečaje. Okay. Boš povedala kaj več o tem, kje je kakšen koncept? Plan je takšen, da bi bilo ločeno, torej tečaji za same začetnike peke, da bi se delalo bolj osnove, in potem tečaji za naprimer porcijske sladice in malo zahtevnejše tehnike, tistim, ki so pač že malo blizu s peko. Cool. Vidiš bolj torej v tečajih ali bolj da boš ti prav pekla sladice za kakšna podjetja, za kakšne Bolj, lokale? da bom jaz pekla, zato ker jaz rada pečem. Okay. Tako da ne bi mogla samo imeti tečaje, ampak da jaz delam, prodajam svoje. Za rojstne dneve, za lokale? Za lokale, rojstne dneve, praznovanja, prireditve, tako ja. Okay. Ti so ti všeč te večnadstropne torte tudi, poroke pa to, ali bolj neke monoporcijske? Primarno bo slaščičarska delavnica bila v stilu butika, torej večinoma porcijske sladice, takšne kot so v knjigi, Okay. Francoski stil. Bom pa seveda tudi navadne torte in vsega, no. Cool. Ja. Ja, super. Kakšno vprašanje iz publike, kdo kaj več peče, pa si želi kakšnega nasveta iz prve roke. Zdaj imate priliko, če slučajno se ne upate upogumiti, lahko tudi pol, ko naredimo kat, pa pridete v živo vprašati. Jaz mislim, da sva glavne tematike obdelala. Mogoče še nekaj o sami knjigi. Torej prve dve knjigi, Torte in sladki prigrizki, dejansko je potekalo tako, da smo najprej to mislili združiti v eno knjigo, torej 101 recept, pa je zaradi obsega smo to razdelili na dve. Če bi imela 5 kil. Tako, ja. Ta tretjo knjigo v bistvu smo pa rekli kar v enem, da je malo bolj obsežna, torej 66 receptov v celoti. Kjera bi rekla, da je za začetek, za začetnike? Za začetnike torte, Okay. ker v knjigi torte so tudi, res je ogromno tort, Okay. in različnih kombinacij okusov, tako da se najde za vsakega nekaj. In niso zahtevne za pripravo, so pa top. Okay. Torej z malo truda Okay. narediš res okusno in dobro torto. Kakšno specifičen recept, ki ti pade na misel, da bi bila una? Mango malina. Okay. Torej, torta mango malina za vse tiste, ki se prvič srečujete. Ja, ta mi je bila tako nekako najljubša. Okay. In breskova z mangom. Koliko časa približno rabiš za to, da od A do Ž, da narediš nekaj takega? Rabiš to uro, dve, cel popoldne? Za sestaviti recept ali samo za speči? Za vse. Torej, okay, tega, recimo, da kupiš sestavine v trgovini in potem prideš domov, torej od tega, da si narediš... Urco nekje. Okay. Torej tisti, ki so malo bolj zvezirani. Ja, če med tem, ko se nekaj peče, da pripravljaš drugo, daš hladiti, tako ja. Okay. Če ne pa dlje. Ampak cool. Če multitaskaš, gre hitro. Torej za vse začetnike urco pa pol, pa za tiste, ki tako, ja. že malo zvezirani, pa hitrej. Cool. To je to za danes. Če ima kdo še kakšno specifično vprašanje, lahko vpraša. Sicer pa te knjige se dajo kupiti na spletni trgovini mojačokolada.si, sicer je pa tudi distributer je založba Aurora, ki je v direkt zadnji tukaj in se da kupiti s sejemskim popustom danes z 3 evre popusta, 21 evrov pridejo, tako da če ima kdo željo po kakšnem darilu,
jo lahko tudi danes na sejmu kupi. Tako da to je to. Midva bova še malo posedela, če si bo kdo opogumil, ko se mikrofon ugasne, pristopati. Če ima kdo slučajno kakšno knjigo s sabo, jo lahko tudi podpiševa. Tako da upam, da vam je bil pogovor vsaj približno všeč, tudi če ne pečete zelo veliko. Tako da hvala za poslušanje, pa se vidimo naslednjič. Tako da hvala. Hvala.